Kakšni smo, kako smo videti, se obnašamo in se odzivamo v veliki meri določa genski zapis oziroma naša DNK. Genski zapis je edinstven, tako nekako kot prstni odtis, saj na človeku niti dva človeka nimata identičnega, razen enojajčnih dvojčkov. Poleg genov nas v veliki meri določa tudi okolje. Nezanemarljiv vpliv na naše zdravje pa ima tudi psiha. Da si včasih lahko kar sam prikličeš težave, opozarja slovenski znanstvenik Gregor Majdič. Kaj nas pravzaprav določa, je raziskala Anja Markovič. Morda imate gene supermana, a ob nezdravem načinu življenja vaše zdravje ne bo prav nič super. Ti geni niso kot nekakšen kuharski recept, ampak bolj, če tako rečemo, poenostavljene sestavine, iz katerih lahko skuhamo ali spečemo recimo potico ali pa neko enolončnico in da kombinacija teh genov potem privede do našega organizma, do naše osebe, naše osebnosti. Temelj proučevanja znanstvenika Gregorja Majdiča je tudi vpliv okolja na naše gene. Kaj torej poleg genov še vpliva na naše zdravje? Seveda gre predvsem za recimo način vzgoje pri otrocih, kako potem končno tudi prehrana, recimo velike posledice, velik vpliv na delovanje naših teles ima stres v različnih obdobjih življenja. Kaj ste podedovali od prednikov, lahko danes preverite tudi preko genetskih testov. Če vemo, za katere lahko preventivno delujemo na različne načine, s tem si v bistvu odmaknemo nastanek bolezni v prihodnost ali jo sploh v bistvu preprečimo, oziroma si povečamo, kar je za mene bistveno, obdobje kvalitetnega življenja. Ne? Ker tebi nič ne pomaga, če ti živiš 100 let, če živiš 50 let slabo. Ne? Pa ne le potenciala za razvoj bolezni. Preverite lahko tudi, katera hrana in vadba sta za vas najprimernejši. Izpolniš vprašalnik, odvzamejo ti vzorce sline. Predvsem se fokusiramo seveda v osnovi na kako se presnavljajo ogljikovi hidrati pa maščobe, ne? Se pravi, poznamo 3 vrste maščob. V drugem koraku pa seveda tudi na kakšen način, koliko različnih vitaminov in posameznih učinkovin dnevno človek rabi za optimalno delovanje. Ker s tem dosežemo 2 cilja. In sicer prvi cilj je, da ne obremenjuje telo z nepotrebnimi stvarmi, ki mu v bistvu ne pomagajo pri njegovem funkcioniranju. Ne? In drugič, da v bistvu jemo dejansko tisto, kar nam povzroča oziroma nam olajša življenje. Ne? A na nekatere stvari pač ne moremo vplivati. Tudi na to ne, kako se je naša mati počutila, ko smo bili še v trebuhu. Pa nas to še kako določa, pove znanstvenik. Imajo recimo otroci, ki so izpostavljeni hudemu stresu, večje težave z urejanjem telesne teže, večjo nagnjenost k debelosti, pa tudi nagnjenost k nekaterim duševnim boleznim, kot smo rekli, depresija, anksiozne motnje in podobno se pogosto pojavlja pri ljudeh, ki so bili izpostavljeni stresu v zgodnjem otroštvu ali celo preko mater, ko so bili še v maternici v trebuhu. Torej, tudi vzgoja je tista, ki lahko vpliva na naše zdravje. Če na primer prek genskih testov ugotovimo, da ima naš otrok potencial za razvoj na primer Alzheimerjeve ali Parkinsonove bolezni, ga lahko v skladu s tem tudi vzgajamo. Pri otrocih je pomembno, v kakšen šport oziroma kjer aktivnosti ga usmerjamo, ker značilnost pri Alzheimerju je, da veliko udarcev v glavo pri določenem tipu povzroči zgodnega Alzheimerja. Ali je boksarska kariera kriva za razvoj Parkinsonove bolezni tudi pri boksarski legendi Muhamedu Aliju? Tega si znanost še danes ne upa z gotovostjo trditi. Se pa špekulira, da je zbolel zaradi neprestanih hudih udarcev v glavo.